lahko bi rekli, da je ta trend utrip tega časa, v katerem živimo. Saj nam ta sodobni tempo narekuje vse manj gibanja in časa, po drugi strani pa je težnja po vse večjem lepotnem idealu. Če zavrtimo čas nazaj v 50. leta, v čas Marilyn Monroe, v tistem času je bilo perilo zelo, zelo ženstveno. Poudarjali so pas, boke, vtis peščene ure. Pri Corini je bila ideja slediti ženstvenim oblinam. To pomeni, da je perilo oblikovano zelo gladko, estetsko, ženstveno, elegantno. V seriji Corina so vgrajeni močnejši korekcijski materiali, kar pomeni, da telo oprimejo, telo lepo oblikuje, ga stisne, vendar še vedno so to sodobni materiali, ki so udobni za nošenje. To serijo smo obarvali v kapučino barvo, ki je zelo uporabna za nošenje pod svetlimi oblačili, temnimi oblačili, skratka idealno za korekcijsko perilo.